večer je bil v mojem imenu, jaz sem bila vesela, da to serijo pogovorov začenjam s pogovorom s svojo novinarsko kolegico Petra Lesek. Tu še mogoče, da vam pobudim spomin ali pa mogoče ne veste, da je bila Petra dolgo časa tudi moja radijska kolegica. Poročala je s Koroške regije, pripravljala oddaje, kot so Studio ob 17. in vse. Ostale, zdaj pa je zaposlena pri časopisu Večer in kot je bilo že omenjeno, je predsednica Društva novinarjev Slovenije, pred kratkim je bil potrjen njen drugi mandat. Poleg Društva novinarjev Slovenije obstaja še eno stanovsko združenje, to je Združenje novinarjev in publicistov. Petra, prvo moje vprašanje, zakaj si boš prizadevala kot predsednica v drugem mandatu? Drugi mandat je gotovo drugačen od prvega. Zakaj? Kaj bo tisto, kar bo sprejeli tvoje pozornosti? Dobro večer, hvala za povabilo. Tudi jaz sem vesela, da sem se lahko prebijala po cesti iz Koroške do Ljubljane, do teh okrajev, so kar izzivi v Sloveniji v tem smislu. Kar pa zadeva celošnjo tematiko v tej neščudoviti knjižnici. Bi pa rekla, da glede na razmerje v novinarstvu se je praktično vse bolj treba prizadevati za to, da se novinarji nekako ohranijo kot skupnost v smislu neke povezave, kar zadeva vse našo notranjo javnost. Nasploh pa mislim, da se je treba še naprej v vseh poglavi fake newsa, ki ste ga omenili in napovedali, ob vsem, kar je današnji izziv sodobne družbe v poglavi informacij, pač prizadevati za profesionalno in etično novinarstvo, ki je za to družbo bolj pomembno, kot se morda na prvi pogled zdi. Časi za novinarstvo, ki temelji na etičnih načelih, na profesionalnih načelih, so milo rečeno turbulentni. Sama pri tem bi opozorila na dve dejstvi. Eno, da gre za lastninsko preoblikovanje medijev in drugo dejstvo, da je s pojavom spleta in vseh mogočih spletnih platform novica nekako izgubila tisti prvotni pomen mogoče. V glavnem informiranje je nekako dobilo večje razsežnosti, seveda tudi v negativnem smislu, omenjene so državaške novice. Kako pa ti vidiš to medijsko krajino? V luči teh dveh dejstev ali opačaš še kakšen drug bistveni segment današnjega novinarstva v Sloveniji? Zagotovo so lastniške spremembe pomemben vidik. Pravzaprav je lastništvo do neke mere že konsolidirano nekaj časa, zdaj prihaja le še dodatnih sprememb, še manj igralcev na trgu, koncentracije, oboženje tega prostora, po mojem tudi lastniki, ki niso strateški in ki se ne spoznajo na medijsko dejavnost v osnovi. To se mi zdi predvsej problematično. Hkrati pa bi tudi rekla, da glede na to, da se je splet razbil do te mere, da je zagotovo hitrejši od klasične novice, ki jo je mogoče kdaj prvi podal radio, zagotovo radio med prvimi mediji ohranja še zmeraj to vlogo, pa vendarle tudi radio prehitevajo družbena omrežja in pogosto namesto, da bi bilo obratno, pravzaprav tam ostajajo ver novic. Tako da v bistvu na nek način je danes vsak na hitro novinar prenašalec informacij, novic, ki pa niso nujno preverjene oziroma ki so predvsem bliskovite in stalne novice, medtem ko se za dejstva niti toliko ne zmenijo. Tu se mi zdijo kar precejšnji razkoraki in tu v bistvu je ta borba novinarjev in medijev za verodostojnost kar precej težka, ker dosegi teh poplav prek spleta so pa bistveno večje od teh mainstream medijev. Zdaj sem spomnila na raziskavo, ki jo je delalo Ministrstvo za kulturo, mislim, da leta 2015-2016 in zapomnila sem se enega podatka za starostno skupino od 15 do, mislim, da 24 let, kje ljudje dobivajo informacije in so odgovarjali večinoma na Facebooku. Skratka, ali so to preverjene informacije, je to že drugo vprašanje, ko bo nekaj o tem tudi kasneje. Vrnila se zdaj čisto na začetek. Kdo, kaj te je privleklo v novinarstvo?
In kaj je tvoje sodišče še danes, tisto, kar te veče k temu poklicu, če prav je obteženo številnimi problemi še danes? Jaz praktično sem že od srednje šole si želela postati novinarka in nekako vedela, da bom to tudi učila. Od nekdaj so me zanimale zgodbe na različne načine na terenu, v našem industrijskem, deloma kmečkem in proletarskem okolju. Mislim, da mi je bilo prej to izhodišče kot pa predstava številnih, ki jih danes tudi na Fakulteti za družbene vede srečujem študentov in študent, ki imajo nekakšne predstave o popularnosti, o voditeljski vlogi in predvsem o tem imidžu, ki danes še bolj prodira kot v preteklosti. Mene je dejansko zanimala bolj vsebina, čeprav ima danes forma prednost in pridobiva na nek način na teži. Torej, ne toliko ta popularnost na platki je pogosta v dojemanju novinarskega poklica, zlasti televizijskih novinarjev, recimo. Medtem ko mene ni toliko zanimala ta pojavnost, zato sem tu začela na radio, verjetno, ker mi je bil v mediji pomemben in zelo dobra šola za naprej. In dejansko rada pišem in rada berem, če sem v knjižnici, da še to poudarim. In se mi zdi jezik tudi vse bolj pomemben pri novinarskem delu, ker vse te poplavi logične izgube tudi kakovost jezika. Poročaš o dogajanju na območju Koroške, pa me zanima čisto osebno, mogoče si že delom odgovorila na tole vprašanje, ki ti ga bom zdaj zastavila. Kaj te osebno najbolj povleče? Osebna zgodba nekoga, ki je mogoče obtežen z nekimi težavami, ali mogoče gradnja tretje razvojne osi, ki je še vedno v megli, ali pa dejstvo, naprimer, da Lek ne bo investiral v prevalje. Kaj je tista zgodba mogoče v teh treh, ki te najbolj vleče v neko raziskovanje in oblikovanje zgodbe za časopis? Zagotovo delovske zgodbe, predvsem se mi pa zdi pomembno te širše sistemske neke odločitve v gospodarskem okolju povezati osebnimi zgodbami. Se pravi, vedno nekje izhajati s posameznika in si zraven pač pregledovati te širše okoliščine in sistemske nepravilnosti, ki se v bistvu dogajajo vse čas. Jaz sem na Koroškem pa novinarka tudi v času, ko je propadla Prevent, torej odpuščanje številnih širilnih lastniških razprti, te zgodbe, ki se po Sloveniji ponavljajo in to me pač tudi res kot nekaj zanimalo. Hkrati pa, kar delam tudi v Mariboru kot urednica regijskih strani, se mi pa tudi zdi pomembno, da od novinarjev za te strani, pri nas na večeru so to regije severovzhodne Slovenije, torej Celjsko, Koroška, Pomurje in Podravje, prav posebej tako se tudi imenujejo strani, se mi zdi prav to pomembno, da dobimo mogoče neko posameznikov izpoved, ki je del neke širše zgodbe in konteksta naznačenega za posamezno regionalno območje. Prav ta lokalna informacija se mi zdi, da je danes zelo pomembna. Kaj je sploh kakovostno novinarstvo? Zakaj potrebujemo novinarje? Včasih tako za informiranje, pravilno, točno, ker na eni strani nam skušajo skozi kakve druge medije prodajati dejstva, ki niso točna, ali predvsem tudi skozi politične projekte. Torej včasih zgolj zato, da rečem osnovno logo, že prej smo se dotaknili vesti in novice kot neke osnove. Po drugi strani pa tudi za temeljitejši nadzor nad oblastmi. Za mene je vedno novinarstvo bilo zagovornik ljudi, ki nimajo vzvodov do oblasti, ki nimajo kapitalske moči, politične moči, ker ti v bistvu prodrejo tako ali drugače na medijske agente, ki so večkrat žal tudi politične. Medtem, ko se zdi, da pač novina mora zagovarjati ranljive, marginalizirane skupine oziroma, da rečemo, malega človeka in izpostavljati težave v razmerju do vrčevalcev in pač pritiskati na stvari, ki se mora spremeniti, utrjevati, ukrajevati. In se mi zdi, da v bistvu pač ne rečemo za manj, da je pes čuvaj ali da je to četrta veja oblasti ali sedma sila. Včasih reče osmo čudo, ko smo se kje so pač pogovarjali, ker odnos do novinarjev in tudi zaupanje do novinarjev se pa hkrati tudi precej skrhalo.
različna percepcija je v javnosti do novinarjev, ker absolutno so tudi slabe na ti, tako kot v vseh poklicih, tudi v novinarstvu so dobri in slabi novinarji in običajno, kot velja tudi na splošno, se si ljudje bolj zapomnijo slabe prakse. Ja, veliko krat je slišati očitek od strani javnosti. Ja, seveda, vi novinarji se nekoga lotite in ga potem z vsemi topovi obstreljujete in ga onemogočite. Ali pa še kaj prišete, skratka, ti očitki so kar pogosti. Ali imamo v Sloveniji dovolj kakovostnega novinarstva? Vem, da je to težko vprašanje, ampak ali ga imamo? Jaz sem prepričana, da ga imamo. Sem tudi pod vtisom včerajšnje porote. Imeli smo odločanje o letošnjih novinarskih nagradah. Vsako leto Društvo novinarjev Slovenije podeljuje debitantske novinarske nagrade za izstopajoče dosežke v novinarstvu v določenem obdobju, potem izstopajoče posameznega leta in pa za življenjsko delo občasno damo tudi kakšne pohvale. Če sodim po predlogih, ki so prispeli in jih je bilo res ogromno, se mi zdi, da se mi utrjuje občutek, da je v bistvu veliko dobrih novinarjev z izstopajočimi dosežki in zgodbami. Je pa res, da se morda glede na vse to, o čemer smo se prej pogovarjali, nekoliko težje prebijajo ali pa mogoče nimajo takega dosega, rejtinga kot neke druge zgodbe, sensacionalistične. In te dajo potem vtis, da računavamo ali pa da se dotevamo, recimo vdiramo v zasebnost, problematiziramo teme, pri katerih pač v bistvu bi mogla biti jasna razmejitev med javnim in zasebnim, oziroma da pač prihaja do raznih projektov, kjer je cilj nekoga uničiti, kakorkoli pač z njim obračunati. Tako da, jaz sem prepričana, da je prostor in da si kot dobro novinarstvo vedno trl pot, kot vsaka druga dobra stvar, dobra knjiga, na vse zadnje, glede na to, da mislim, da so podobne te razprave o tisku ali pa o tem, ali bo knjiga preživela. Mislim, da zgodbe bodo preživele. In pa morajo biti dobre, ker konec koncev je pa konkurenca tudi po tej strani ljudje, ne glede na to, da marsikaj kupijo, so pa tudi zahtevni in ne kupijo vsega. Omenila si novinarske nagrade. Mislim, da je prav, da tudi poveva, da obstaja in deluje tudi časno novinarsko razsodišče. Mogoče pa nakratko še nekaj o tem. Ja, to je dejansko samoregulatorni organ Društva novinarjev in Sindikata novinarjev Slovenije, ki skuša skrbeti za višjo raven etičnega novinarstva v Sloveniji in tudi pač obravnava prijave in kršitve določene obsodi. Nekaj celo učinkuje, še posebej, če se ljudje odločajo za tožbe, je na sodišču večkrat pomembno stališče tega razsodišča, zlasti v smislu, kada gre za utemeljene kršitve. Gre pa marsikdaj tudi za poskuse pritiskov na novinarje, prijava, tako kot recimo zahteva po popravku, je ena od oblik, kjer pač poskušajo novinarje pri določeni tematiki pa tudi ustavljati. Oblika dobrega novinarstva je preverjanje informacij. Mogoče našteje še nekaj konkretnih lastnosti dobre novinarske zgodbe. Jaz mislim, da novinar mora pristopati empatično do ljudi. Vse to so čisto preproste človeške lastnosti, po mojem, da gre za to, da si pošten, da si to ljuben, da pač pristopaš na način, da te dejansko zanimajo vse plati, več stranskost, torej pa ne bojno uravnoteženost, ker včasih pač ni prostora. Jaz vsaj ne vidim potrebe, da za to, da bi uravnoteževali predstavljeno stališča, ki so popolnoma ne samo irrelevantna, ampak tudi napadalna, recimo do stroke, ki skušajo spodkopavati neka znana dejstva, pa dobijo prostor v medijih za to, da pač si zagotovimo odmevno strednik ali pa za to, da si zagotoviš v studiju prepjeri po zagotovo, da bi tega oddaja bolj gledala. Mislim, da to ne spodbuja kritičnega razmišljanja in kritične družbe, ki je danes toliko bolj pomembna, da pač še nekako uspemo razmišljajoče posameznike spodbujati, ker mislim, da pač ta kritična javnost je zelo pomembna. Društvo novinarjev Slovenije se s svojimi stališči oglaša v določenih trenutkih, ki so pomembni za novinarje in novinarstvo.
eden izmed zadnjih takih reakcij smo opazili oziroma brali, spremljali ob zadnjem napovedanem kar kadrovskem scenariju v časopisu Delo. Še vedno se mislim, da samo govori, nič konkretnega ni znano, ampak nekako dejstvo pa je, da bo Delo ponovno odpustilo, kajti odpušča že kar nekaj časa, ampak kar veliko število novinarjev. Društvo novinarjev Slovenije je časopisno hišo pozvalo naj to stvari s pravičnim socialnim dialogom in naj vendarle ohrani novinarstvo. Ti pa si v svoji kolumni tudi malce ironično zapisala, morda se moramo nemudoma prekvalificirati v influencerje, pa bi imeli perspektivo. Mislim, da ljudje kar včasih malo mešajo. Novinarji, seveda mi influencerji, to so zdaj neki novodobni poklici, če temu lahko rečemo tako, pa voditelji, pa skratka, vse skupaj je malce pomešano, se ti ne zdi? Ja, danes štejejo sledilci na Instagramu in številnih drugih omrežjih. Koliko imaš followerjev, toliko je vredno tvoje mnenje, stališče. Je pa res, da je problem v novinarstvu in vsega že v bistvu daleč preteklost. Už samo vedela, kako se v bistvu ni uspelo zagotoviti nekih pogojev za to, da lahko upravljaš novinarski poklic. Vsi drugi poklici so bolj regulirani od novinarskega in praktično so šele kasneje delodajalci zahtevali ustrezno izobrazbo, če ne novinarske, pa mogoče drugo visokošolsko pravno ekonomsko ali kakorkoli, če je bil novinar specialist iz nekega področja, tudi ni nujno svoboda pride iz drugega poklica. Vendarle, nobenih stopnih pogojev kot za druge poklice. Ne. Tu je v bistvu to razvrednotenje začelo se že daleč v preteklosti, danes je pa toliko lažje glede na vse ostale vplive in glede na zmanjševanja pač nekaj dosegov. Tako da, ja, influenceri, če novinarstvo propade, odnosi z javnostmi so že tako ali tako sfera, kam novinarji prihajajo, poleg politike v preteklosti, pa zdaj še toliko bolj izrazito. Tako da je absolutno vprašanje, do kakve mere in na kak način se lahko novinarstvo in klasično še ja, ker poglej, jaz razmišljam takole, zdravniki imajo licence, pa arhitekti, pa s tem je povezano tudi več zadev, naprimer, razmišljam, ali bi bilo v novinarstvu manj prekarnega dela oziroma težav povezanih s prekarstvom, če bi nekako mi znotraj uspeli zagotoviti nek način, ko bi imeli novinarji, licence in bi tudi ljudje točno vedeli, aha, ta je PR-ovec, to pa je novinar, ki je pripravil pravo novinarsko zgodbo. To se mi zdi kar povezano. Je predvsej dejansko samo v klasičnih profesijih, kot sta medicina ali pa sodstvo, pravo, sta nekako uspele s temi licencami oziroma nekimi potrdili. Medtem ko novinarstvo se nekako ni uspelo enakovredno postaviti kot profesija. In zato ima tudi težave s profesionalnostjo. Je pa res, da zdaj v vsem tem obdobju in ker se v Sloveniji tako običajno vse spolitizira na tem malem prostoru, v teh bitkah interesov, se je takoj ob debatah o licencah pojavil pač problem, kdo je podeljeval in kdo odvzemal, poleg nekih zunanjih, ki pa vemo, da smo spet na tamkaj gledu glede neke strokovne odločitve pa odločanja. Tako da zdaj v bistvu tudi vse tuje prakse zdaj tudi ne poznajo več nekih takih klasičnih licenc in novinar je pravzaprav na preizkušnji ves čas, da se dokazuje s svojimi izdelki in skozi to edino lahko ohranja zaupanje pri svoje javnosti. Zagotovo ljudje določenega novinarja prebirajo, spremljajo, berejo, ker mu zaupajo, ni pa nujno, da zaupajo celotne momenti. Tako da se vsak nekako mora sam tudi bolje izgrajevati to svojo vredostojnost. Omenila sem Delo, ki krči svojo produkcijo. Omenila bom še združevanje Večera in Dnevnika. Kaj to sploh pomeni? Bomo v Sloveniji še imeli nek papirnat časopis,
nek osrednji časopisni medij. Kako ti razmišljaš? Seveda, vse to, kar se dogaja, nam se dogaja tudi veliki, naprimer Amazon, ko je kupil Washington Post. Post je takoj glavnino vsebi dal na splet in tiskana verzija je mnogo tanjša, kot je bila pred tem. Kaj je z nami? Bomo imeli tiskani časopis, ki bo vse obsežen, vse slovenski? Pa mogoče slovenske novice, ne vem. To je pač v bistvu bil trend, da so rumeni mediji, rumeni časopisi tudi v njenem obdobju, kar zasedja del prostora, že ko naklade že niso tako vedno padale. To, kar se dogaja na delu, se meni zdi v bistvu kar precej strahovito in bo imelo posledice tudi za ostale, ne le časopisne hiše, ampak tudi ostale medije, ker je pač delo v preteklosti veljalo za res nekakšen stebr kakovostnega novinarstva. Zdaj, v zadnjem obdobju, si lahko vsak ustvari samo tis, ali to dejansko še obstaja. So še dobri novinari, je pa slaba uredniška oziroma lastniška politika. Vse glede na to, kako si predstavlja, da bo prihodnje s tako zoženo ekipo lahko ustvarjala kakovostni časopis. Jaz si pač mislim, da v neki kakovosti restauraciji najbrž ne bo še pustil dobrega kuharja. Potem pa pričakovalo bojo ljudje hodili na večerje. Tu se mi zdi v bistvu povsem podobno z ostalimi panogami, ker včasih rečejo, da novinari skušamo izstopati in se postavljali nekakšne izjeme nad vse, da imeti neke privilegije, neke posebno zakonjene stvari, kjer ne bi za nas veljali pač izjeme. Ne, po svoje smo res čisto povsem podobna industrijska panoga, ki izgubi nek program in s tem se tam krči še vedno zaposleni in ljudje tam nimajo počet. Vendarle pa ti lastniki ne vidijo te širše dimenzije javnega interesa in posledic za celotno družbo v zasledovanju svojih nekih zasebnih koristi in dobičkov, ki tu še zmeraj so. In zato se zdi toliko bolj nesprejemljivo, da se skuša pač to kritičnost, ki je veljala v tem časopisu, zdaj tako spodbiti tudi zapuščanje novinarjev. 30 naj bi bilo po naših informacij, fotoreporterjev, novinarjev in tudi seveda pač spremljajočih služb, kar pa zadeva večer in dnevnik in združevanje. Medija naj bi si ostala ločena, ker vsak lastnik, ki bi poskušal Ljubljani prodati mariborske vsebine in obratno, kot pač, da bi Dregovci zagovarjali viole, mislim, to je nesprejemljivo in ti redki bralci, ki so ostali kot naročniki, bodo absolutno, oziroma bi to zamerili in bi se zagotovo odpovedali časopisu, ker ne bi imeli razloga za to, da sprejmejo ljubljansko politiko v Mariboru. In obratno, če bo do združitve prišlo, v bistvu čakamo, ker je postopek tako dolg, da se v resnici lahko še kaj zalomi. Ta poroka je imela tako dolgo za roko, da so se že strasti prej malo ukladile in zdaj pa še prihaja do prvih konflikt, kot je zrekla. Novinari pa ne bi rekla, da smo ravno v nekem hudem strahu, kaj bo, ker smo se zdaj že realno pač v bistvu tudi soočili situacijo in to trajanje v bistvu na nek način je tudi trening za prilagajanje in bi rekla, da pač v bistvu se tudi ne slepimo, da kak višek bo zlasti z modelom dela, ki zna biti pač prikladen za druge, ker če boš tam imel enormno cifro, boš druge toliko lažje kot je posameznih petar. Mislim, da nekaj je v manjše medijo, skupaj se jih potekne kar naprati. Lastniki imajo seveda svoje interese. Kako to čutiš ti kot novinarka, kot urednica? Imaš uredniško avtonomijo in pravzaprav kako na eni strani tudi razumeš lastnike, da pričakujejo dobiček, prodajajo, večje prodajajo in to zadevno najbrž tudi skušajo uravnavati, vplivati. Kako se to dogaja v mojem primeru? Legitimno lastnika in vsakega pač upravljavca podjetja je, da pričakuje dobiček, da uravna svoje podjetje kot izključno podjetje, tako najbrž tudi meni na isti način. Marsikaj rečem in očitam lastniku, ampak da pa bi se neposredno odlikoval v uredniško politiko, tega pa mu ne moram očitati. Na vse zadnje ta ekipa, tudi pod odgovornim urednikom Matijo Stepišnikom,
dovolj suverena in močna, da ne bi delovala na tak način, če bi bili poskusi nekih neposrednih intervencij. Tu sem prepričana, lahko v bistvu trdim, da upravljamo svoje delo neodvisno od tega, kar pa ne pomeni, da ni nekih drugih pritiskov, vse ne samo lastnikov, vse sama poznaš, to vse se poskuša na različne načine tudi infiltrirati v medijske vsebine, se ne gre samo za direktno, ti pa tega ne smeš, tega ne bi pokrivali, tega ne bi objavljali, pa gre za druge vrste odzivov in nekako pač nekih poskusov, kaj pa bi bilo primerno mogoče malo bolj spustiti ali pa intenzivirati. Mislim pa, da novinari, kot so pač prejmeli debato o tem, da so še suvereni, samostojni in dobri, to tudi še presojajo, ker na tako mnogo pač novinar tudi ne bi mogel pristati, če pač je novinar. Zato, ker je zavezan temu, da pač poroča in se ukvarja z dejstvi. Če dejstva govorijo drugače, če ta dejstva niso všeč lastniku, še vedno ostajajo dejstva in jih moramo objaviti. Novinari trdimo, da branimo javni interes. Javni interes je pa to, da imajo ljudje pravico izvedeti. Skratka, morajo biti obveščeni tudi o vseh anomalijah, ki se dogajajo v naši družbi. Seveda razmišljamo novinari pa tudi tako, da država, ki ustvarja regulativo, mora vse to upoštevati, mora to ceniti, ima tudi svoje dolžnosti, da to omogoča novinarjem. Ampak pravzaprav, zakaj bi si obraz želela kritično novinarstvo? Ja, nima razloga za to. Zato je toliko bolje, da je sistem vse postavljen skozi neko svetno zakonodajo na način, da pa ne omogoča pretiranih zlorab, če že ne zagovarja javnega interesa ali ga ni sposobno opredeliti. Ker mislim, da v tem času, ne glede na vse načelne opredelitve, ga ministrstvo za kulturo oziroma katerakoli vlada, v resnici ni znala opredeliti do tega ali vse uveljaviti, da bi rekli, zdaj bomo pa v resnici podpirali kakovostne novinarske in medijske projekte, ne vem, mlade novinarje s podbudami, preiskovalno novinarstvo. Načeloma se je dobro slišalo v nekih obljubah, na to pa vse samo veš, če se sodelovalo v teh skupinah, nič od tega ni bilo upoštevano v resnici. Ampak se to prenaša iz leta v leto. Včasih izpade, da skušamo vso krivdo ali pa vsa pričakovanja nekako na državo prevaliti ali naprtiti to odgovornost, ampak dejansko ima odgovornost, da se zavzame za nekaj, da opredeli, kaj bomo zagovarjali v principu in da ne vemo, ne mogoča neke politične projekte, zlorabe, ki pa jih pri nas bolj podpira od kakovostnega novinarstva. Vse sami vidimo, vse medije, ki so na sceni, ki so dejansko sredstvo povsem za dosego drugih ciljev in nikakor ne za to, da bi imeli razsvetljene javnosti. Kakorkoli ljud sveta je zagledal noveliran zakon v medijih, mislim, da je konec avgusta se končala javna razprava. Na nek način se skuša regulirati tudi sovražni govor. Sovražni govor je nekaj, kar pravzaprav zadeva vse nas in kar vedno naleti na neko dvojno razumevanje. Ali ljudem dopustiti, da povedo vse, kar si mislijo o določeni stvari, to pomeni tudi dopustiti kakšne bolj grobe besede, ali pa dokumentiranje onemogočiti, v narekovaju zakleniti forme. Kako ti razmišljaš in kako ta noveliran zakon pravzaprav pristopa k temu? Ja, na forumih lahko res spremljamo sovražni govor, žalitve in prave greznice so se razvile. V bistvu ljudje se vsemi možnimi primitivnimi komentarji in žalitvami oglašajo. Jaz mislim, da je to treba regulirati, to ni nikakršna cenzura. Vedno se res začne razprava o tem, ali se omejuje svobodo govora, če se ne dopušča komentiranje. Jaz mislim, da se ne omejuje, ker ima pač svoboda govora tudi svoje omejitve. Vsaj, ne vem, včasih smo temu mogoče rekli tudi manjere, na vse zadnje, ker ne moremo pač izreči vsega, kar se upom mislimo. To je tudi, mislim, to je stvar čisto iz vsakdanjih odnosov med nami konec. Ampak nekateri to razumevajo kot demokratičen govor, se mi zdi vse. Ja, razumejo kot demokratični govor. Mislim, da pa mediji na tak način ne morejo podpreti.
če ga v Facebooku ni treba regulirati, pa še tam se zdaj začenja nekakve uredniške intervencije in posegi, da potem ne vem, če je res v javnem prostoru vse na isti način dopustno. Tu se mi zdi, da je potrebno absolutno omejevati te tako grobe napade na novinarje, kot na ostalih, v bistvu, ki so v prispevkih, ki se jih potem dotikajo, razvijajo dodatne zgodbe. Ne bi rekla, da gre za omejevanje komentarjev, absolutno pa, če se dotaknejo nekih neobdelanih aspektov, da opozarjajo argumentirano, je pa taka razprava lahko samo dobra in spodbuja nadaljnje tekste, interpretacije, interakcije. To pa se mi zdi v bistvu primerjali s preteklostjo, ko se javnost ni mogla tako neposredno odzivati. Pa dobro, odprt dialog. Kako razumeš potrebo po medijski pismenosti? Ali je ta potreba pravzaprav ne samo prisotna, ampak jo je treba nujno zgoditi? Seveda, jaz tudi razmišljam, kako ljudje spremljajo medije, kako razumejo oziroma vzamejo za res informacije, ki jo dobijo, naprimer, na reklamnem letaku, ali verjamejo in nekateri verjamejo, nekateri podvomijo. Mislim, da je vse to skupaj neko vprašanje medijske pismenosti. Torej, ali vse vzameš za res, kar ti pride pod roko, ali pa si malo bolj kritičen in podvomiš v kakšno informacijo, ki jo kje prebereš, slišiš, kako ti razumeš te stvari. Ja, to, da dvomiš, v bistvu tudi terja nekaj znanja. Tako da se mi zdi, da na medijski vzgoji bi bilo treba delati režče pri otrocih, kar zelo hitro uporabljajo medije in nas vse prehitevajo po levi, po desni, vse vprek s vsemi novimi omrežji, Snapchati, temu mi sploh ne moremo več slediti. Praktično se medijo potem iz vseh strani zasipavajo, v bistvu s temi sporočili, komercialnimi, drugimi, da te distinkcije danes skoraj ne morejo več izpostaviti, kaj so v resnici novinarski prispevki, kaj se plača na besedila, to, kar praviš, kar so na letakih neke komercialne, pač kakošnokoli predstavitve izdelkov in tako naprej. Tako da meni se zdi rešitev v resnici to, kar o čemer smo se pogovarjali, že tudi mi v preteklosti se zauzemali, da je medijska vzgoja pač pred šola, že poleg tega, da se tudi doma ne vem, tudi brana na vse zadnje in da se razmišlja o stvari, da se urodja in metode pa lahko razvijajo v šola. Ti si mama dveh prekrasnih hčer, jaz pa tudi mama, pa vem, da je doma kar težko nekako to medijsko pismo na studi Janic. Mladi se odmikajo od klasičnih medijev, imajo neke druge platforme in seveda šola bi lahko naredila po moje, mnogo več kot naredi danes. Sicer obstaja izbiri predmet vzgoja za medije, ampak nekako ta predmet po mojem občutku še ni polno zaživel. Kaj storiti ob tem, da imamo naprimer svetovne voditelje, ki dan za dnem producirajo lažne novice, pa se jim nič ne zgodi. Kako ti našim otrokom dogoveda, da to, kar govori Trump, sploh ne drži? V bistvu jim je težko odpovedati, zato ker vidijo, kam se pride s tem, ne? Da postaneš celo voditelj, druženih držav. In je v resnici danes zelo težko najti načine in se moramo zadovoljiti s tem, da posameznika prepričaš in da rečeš, da obstaja manjši del, ki je še dovolj kritičen, pa poskuša vplivati na to večino. Ker vsa ta, od sovražnega govora do stereotipnih, ksenofobnih in vseh reakcij, v bistvu so posledica in so skupaj vsega tega, kateri diskurzi danes v bistvu v javnosti prevladajo. Vse te populistične, vsa ta podžiganja, podpihovanja, sovraštva, vse to se odraža v družbi, vse vidimo po svetu, kam dejansko to pripelje. Zato se mi tudi zdi še v kontekstu prejšnje razprave, kako majhne korake med besedo in dejanje. In zato se mi tudi zdi, da ne sme biti tolerancija do takih stvari. Ker se verbalno nasilje hitro spreloži v fizično. Jaz pa mislim, da nihče od nas to noče živeti v takvi družbi fizičnega nasilja ali kakršnokoli. Hkrati pa nekaj zapiram v oske okvirje, kjer vnaprej obsojamo
druge, na neke naše zunanje sovražnike, ki nam poskušajo vse odrediti. To se vidi kar precejši problem. Pač gledamo v svetovnem merilu, kakve politike, ekstremistične pravzaprav, so neposredno odraz tega, kar se v mediji dogaja ali pa so celo pač sporedne s tem ali pa od danes hvala. Ta teden sem prebrala zanimivo novico, najbrž se je prebrala tudi tem, kaj se je zgodilo z osrednjimi avstralijskimi časopisi. V ponedeljek so išli tako, da so na prvi strani premazali vsa besedila s flomastrom in potem mislim, da dali samo napis tajnost. S tem so reagirali na zakonodajo, ki uničuje raziskovalno novinarstvo, kot so povedali. Skratka, gre za usklajeno akcijo časopisov, ki so vsi med seboj konkurenčni. In sem pomislila tudi na to, ali je v Sloveniji možna kakšna takšna reakcija, da bi mediji stopili skupaj in rekli, ne, dovolj je. Prav je, da obstaja raziskovalno novinarstvo, ki temelji na teh etičnih in profesionalnih standardih. Res nekaj zelo hudega bi morala uzakoniti država ali pa poskušati, da bi se kaj takega v Sloveniji lahko zgodilo. Da bi potem vsi časopisi zlasti ob priznanih lastniških strukturah šli v neko tako skupno naslovnico. Mislim, da je to uspelo tudi zato, ker je v bistvu uperjeno proti državnemu poskusu. Skratka, država poskuša omejiti, je možnost, da se posamezna uredništva in tudi lastniki konec koncev povežajo in ugotovijo, da je to dolgoročno pogubno in da treba reagirati z eno tako akcijo. Po drugi strani pa so se pri nas razprave o kakršnihkoli takih orkestriranih enotnih nastopih ustavile že tam, da s tem v bistvu prikrajšaš bralce, da v bistvu njim odzameš neko vsebino, ki bi jo mogel v bistvu tam dostaviti. Ampak to gre sporočilo seveda preko tega in to bi mogli videti, da gre absolutno preko tega in na nek način opozarja tudi na to, do česa vse se novinarji danes zato, ker nekaj ne sme biti označeno kot poslovna skrivnost, ker nekaj mora biti javno dostopno, ker ima javnost pravico vedeti, da je to nedopustno in da se take politične odločitve, ki v bistvu utrjujejo oblasti in skrivajo pred javnostjo, ne smejo dovoliti pač. Pri nas je za zdaj orkestrirano uspela samo naslovka z oglasom Mercatorja. Tisto smo prijavili recimo na medijski inšpektorat, pa se ni prav kaj preveč treslo. Tako da v bistvu, to je v bistvu ta žalostna realnost slovenskega medijskega prostora, nepoenotenega. Tako da imamo tudi novinarje v tem vsem zosu, kako svojo dolgo. Kako vidiš novinarstvo čez 20 let? Kaj se bo zgodilo v Sloveniji? Bo še postal RTV? RTV mora. Zdaj je že upokojila. Kakšna boči bo kakra reforma, ki ti ne bo dopuščala? Ja, tudi to mogoče. RTV absolutno mora ostati kot javni, kot stebr v bistvu, kot temeljni branik vsega tega, o čem so govorile. Neodvisnega novinarstva upam, kredibilnega, zaupanja vrednega, v bistvu tudi dovolj novinarji, ker tu so tendence še po kakem krčenju, ker je to v bistvu zagotovilo, zato da vse to, da javni prostor postane. RTV, jaz mislim, da zagotovo bo s prispevkom takim, da drugačni, upam, da obvezni vse eno še, ker se bi to zdi kar pomembno zagotovilo in vse razprave, ki grejo o tem in kritike zviševanju ali pa sploh plačevanju, so spet politične in nimajo v bistvu, lahko je pridobiti ljudi na svojo stran takrat, ko pač trdiš, da nekaj ni treba plačati. Manj težje pa pridobiš za to, da ljudje kaj plačajo. Tu mislim, da je pa tudi kritična točka pri usodi tiskanih medijev, ker po drugi strani, ne glede na podpore, o kateri govorimo, pa tu je treba država zdaj priznati vse to, da bo zmanjšala DDV na tisk s novim letom in to je eden od ukrepov, ki ga vsem tem obdobju sicer zmogla, ne bo dolgoročno očekoval, ampak vseeno, to jim je treba pač reči, da so vse tu prisluhnili. Ampak hočem pač povedati to, da tudi ljudje niso pripravljeni plačati za kakovostni časopis ali pa ga mogoče niti ne ocenjujejo več za kakovostnega, bodi se dnevno in večer delno.
tudi to je legitimno, ampak dejstvo pa je, da v Sloveniji ta sistemska kultura se meni zdi kar precej razraščena. Da v bistvu bi imeli zelo visok standard na nek način, tudi pri raznih drugih kulturnih, katerikoli prireditvah, da nam vse to pripada, hkrati pa nismo pripravljeni odšteti, po drugi strani pa bomo zlahka kupili ali pa nasedli na kaj druga, kar v resnici ne potrebujemo, pa se nam zdi pač mogoče vredno odšteti tisti pol drugi evro na dan. To se mi zdi tudi ena plat, da bi mogli javnost nekako prepričati, da bi to podprla, tudi z nakupom ali pač naročnino, da dobre stvari so pač plačljive. In ne glede na to, ali bomo časopisi imeli še v tiskani obliki ali pa na spletu? Ne glede na to, ja, vsebine dobre, katero pač je vloženo tudi avtorsko delo, tudi področje avtorskih pravic je katastrofalno, se ne spoštujejo ne veri, ne avtorstva, plagijati so v bistvu standardne prakse, skopira se, vse se v bistvu avtorstvo ves čas gubla, z lahkoto se pač prevzame, da ne rečem krade. In tu se mi zdi pač res problematično, da na tak način pač potem res ni perspektiva v tem pogledu. Drugače pa res mislim, da splet in vse te vsebine tiskanih časopisov, če bodo uspeli oglaševalske prihodke nekako nadomestiti, tam bo v neki obliki tudi pač seveda preživel dan medij, ampak s nekimi butičnimi tiskanimi izdatki, vedno na samo sobotnje, to ni v kakem planu, ki bi ga prebrala, recimo. Ampak je pa gotovo čisto resen razmislek, ker ljudje tudi nimajo časa za poglobljeno branje, mogoče v koncih tedna, in težje spremljajo vso to produkcijo, ki je danes na voljo, in se pač izberajo, ne, mogoče kakve podcaste, kak film, kako knjigo, pa kak član, to je pa to, kar spravijo, ne umiritev. Ker smo v knjižnici, imam še eno zadnje vprašanje, preden pusti mikrofon še publiki, da te mogoče kaj vprašam. Slišim, da si radnica, pa mogoče poveš in pojasniš, jaz sem šla prav pogledat na splet in videla tudi, kako je radnico videl prejših oborenc, ampak bom pustila tebi, da obrazložiš. Ja, skupina Prostovoljk, ki bere v Ravenskem parku pri hiški za knjigo Bežnice, smo in smo se pač pred, mislim, da zdaj že 3-4 leti, takrat, ko je bila prva noč knjige, ki je vse slovenska akcija, odločile, da tam vsako leto beremo literaturo, poezijo večinoma slovenskih avtorjev. In iz tistega v bistvu je izhajala na to, je izhajala neka naša odločitev, da se večkrat, vse enkrat na letni čas odločimo za javna branja in da se zato tudi nekako poimenujemo, ker občasno imamo pa še kakve druge družbene intervencije. Ne vem, na Partizanski ulici na Ravnah, kjer je taka tlakovana ozka cesta, smo imeli akcijo Stopimo iz okvirjev, zato ker tam dela tudi ten fant, ki pač okvirja slike. In se nam je zdelo smiselno povezati, zbrali smo v svobodi, v razmišljanju, vse te, kar v bistvu pač so neke naše omejitve in recimo tudi kaj takega se lovimo. Radmanca pa ja, no, je lik Prežiha, ki ga lahko interpretiramo tako in drugače, predvsem je močna ženska in je našega terena. Mogoče, kako jo je videl Prežih Oborenc, najbolj se spomnite zgodbe Ljubezen v dobu. Radmanca je srednje velika baba, krepka, bedrata in prsata. Skratka, močna ženska. In tako zato vam je bil ta lik všeč. Take babe radimo, ja. Hvala, Petra, za vse odgovore. Prosim, če je kakšno vprašanje, kar z besedo na dan. Jaz sem biti nekaj vprašala, ampak prej ste na začetku o lastništvu medijo govorili. Zdaj, če je za lastnik zasebni kapital, seveda gleda samo na dobiček in pa se dogajajo odpuščanja. Če bi bila lastnik država, a ne bi bila, bi bil seveda medij odvisen od vsakokratne politike, ki je na oblasti. Tle na Gorenjskem imamo pa eno posebno situacijo, ne? Gorenjski glas pa so odkupili sami zaposleni. Bil je tudi poskus pri večeru, ampak za kaj to sveč pa ne vem. Mislite, Gorenjski glas dober dela, ne? In
da se spomnili na Gorenjski glas, da je tudi ena svetla izjema, kar se tiče tega vrstniškega angažmana novinarjev. Tudi na večeru, pa mislim, da nekaj časa tudi na delu, oziroma pravzaprav povsod so bile ideje, zlasti v tistih prvih lastniških prehodih pri prodajah, prej smo bili pa še pod pivovarno, nikoli nismo bili pod kakim lastnikom, ki bi dejansko imel primarni interes delati mediji oziroma novinarstvo podpred, bi rekla tem. Ampak na večeru se mi zdi za razliko, če primerjam z Gorenjskim glasom, mogoče že vse tudi preveliko. Manjše skupnosti se lažje sporazumejo. Se mi zdi, da preveliko do več pogledih, tako tudi števila novinarjev, ki bi se mogli tu poenotiti, pa takrat tudi previsoke cene, ker to je pomenilo v tistem času, če bi novinarji odkupili 2,5 milijona kupnine, kjer bi mogo dejansko vzeti verjetno doživljenjske kredite, da bi to lahko vložili. Medtem, ko so potem cene, ko so prihajali novi lastniki, kupnine v bistvu že kar precej padle, interes pa tudi oblahnil med novinarje. Jaz mislim, da novinarji sicer ne bi bili nujno dobri lastniki ali poslovodsko uspešni, se mi zdi, da nimamo teh znanj. Bi bilo pa dobro, da bi pač imeli lastnike, ki bi res razumeli novinarski posel v širšem smislu. Saj toliko, da pač bi razumeli, da proces dela terja res ekipe, ki so močne in da s časoma, če bo izčrpavanje na takem malem številu novinarjev, tudi ne bo mogel imeti kakovostnega izdelka. Mislim pa, da to pa vsak lastnik razume, da mora imeti kakovostni produkt, da ga sicer ne bo prodal, kar ne bo imel trga. Slovenija je pa toliko bolj nesrečno, da smo res majhen trg in ko govorimo o spletu, k nam prihajajo tudi vsebine v angleškem jeziku, mladi jih berejo, mogoče celo bolj kot slovenske, medtem ko mi pa ne moremo izvažati svoje vsebine v slovenskem jeziku. In tudi tu je pač omejen trg in omejen doseg in je nemogoče računati na več, ker več te javnosti ne bo. Tako da jaz mislim, da tu je zamojena zgodba možnosti takega modela. Mogoče bi mi propadli že do zdaj, če bi že višli kaj takega, težko presojam. Je pa dobro, če bi zmogel tako poenotenje za nek skupen cilj, ampak mislim, da bi zdaj potreboval tudi tako zavezništvo javnosti, da bi to podprla z nekimi račmaji, naročninami, kjer bi lahko računal tudi na ta prihode. Mislim, da tudi javnost ni več predpavljena, da se je od takrat zelo zavezno. Res je bila sreča, da je bil zadnji stav tudi Lelin kapital v resnici, ki je bil pripravljen podpreti, pa ne sem našal. Ja, in odvisnost od oglaševalcev se je v bistvu zelo povečala glede na to, da so prihodki v naročnin padli, kar pa pa spet pripeljal nov krog odvisnosti, nov cikl in zagotovo se pozna na vsebina, ker tendence potem, da bi bili prispevki zelo komercialno naklonjeni določenih oglaševalcev, pa so tudi vedno večje, ker s ciljem preživetja, ampak tu jaz mislim, da je spet zapravljena kredibilnost, ki se jo mogoče gradil dolga leta, zapravil si jo pa potem lahko zelo hitro, pa se ne vrne več, je nepovratni proces. Hvala. Še kakšno vprašanje? Mene pozivam, kako gledate na ta razkorak, ki se dogaja. Pač prej ste omenili, da je novinarstvo neka četrta veja oblasti, ampak meni se zdi v zadnjem času, oziroma jaz sam zanimljiv drugi, ker sem pa že študiral novinarstvo, ampak vedno manj se pa poslužujem gledanja medijev, ker se mi zdi, da je vedno več samo negativnih novic. Pač, ker v osnovi ni novic, ne? Pač, ne vem, jaz pač veliko gledam, kaj dajem podzavest in večinoma osnovni strani ali pa tega je samo to, kaj v bistvu ne bi treba bilo biti zdramati. Se mi zdi, da je to velika skorak na temu, no, kaj se sploh informira. Ja, jaz se strinjam, da v bistvu negativna novica nekde v spredju, ker to je tudi vedno bila ta dilema med tem, med povpraševanjem pa ponudbo, ker se je pač ugotavljalo potem, ko se je rating merilo, da so pač slabe novice, negativne novice, absolutno bolj brane. Čeprav jaz ne vem, a v resnici
Vse življenje pa ne poteka na tak način, vsak dan ni senzacija, vsak dan se ne dogaja samo negativne ljudje, tudi v bistvu so res postali zasičeni s tem. Mi se v uredniških veliko ukvarjamo z tem, kako pozitivno zgodbo, pa kje boš, mogoče bolj razdelal pozitivno zgodbo, kot pa smo se v preteklosti. Prav zaradi tega, ker v bistvu zaznavamo, da se je šlo v to smer pretiravanja z negativizmom. Tudi takrat, ko ga ni, se pa manjša, drobna plat toliko spotencira, da spet izpade ali škandalozno, negativno. In v bistvu seveda imajo po moje ljudje tudi bolj s tem problem, ker se začnejo pa sprašovati, a zdaj je res to na tak način slabo, je to zdaj res, kar mi ponujajo. In gre čisto za vprašanje občuten, viden, doživljanja tega vsak dan v življenju, ker v resnici je prepotencirano. Zdaj pa, če to zadeva nekega politika ali pa neko kritiko, še ljudje jo lahko prenesejo, ko gre pa za kaj drugega, pa mislim, da imajo tudi reže kar težave. A ti študiraš na PDV-ju? Kar sem gledam zbila na PDV-ju za novinarje, pa smo se tudi pogovarjali o vsebinah, ki jih bodo pripravljali za študentski časopis. Se mi zdi, da je v bistvu manj, kot jih je bilo, da je bilo vmes še hujše od tega, teh negativnih novic. In da dejansko zdaj pridejo v spletje tudi na naslovnice, če govorimo o časopisih, pa tudi v spletje že bolj pozitivne zgodbe. Torej, te ljudje radi prebirajo, vse jaz v lokalnem okolju vidim recimo uspešne korovce v tujini, ali pa mlade, ki so uspeli s kakimi znanstvenimi dosežki. Se mi zdi, da to vendar je bolj prodira, kot je prej, da tudi hočejo spoznati podrobno vsebine in njihove zgodbe, da hočejo spremljati uspešne mlade ljudi, zlasti mlade, se mi zdi to sploh nišno. Ali pa razne podjetniške zgodbe o uspehu, ker smo tudi že toliko teh tajkunskih in raznih doživeli, da se v bistvu že prav nekako ljudi želijo slišati spet kaj drugega. Ker se spomnimo obdobje, ko so bili VZS-evi nagrajenci, pol kar vsako leto je bil kdo v kakem kazenskem postopku ali pa obsojen, da puni pa v zapore. In se to zaupanje v resnici zgubilo tudi. In to so da res negativne zgodbe. Zdaj pa tam, ko jih nisem, pa res ga skušam narediti, sedaj da ti me tu lahko pomiš, ko tudi v bistvu uredniško poznaš odločanje o tematikah, ki pridejo na agendo. Res je, ampak spomnim se se, da menedžer leta, ki je direktor Petrola, ne vem, danes je bil masno naslov, danes menedžer leta, oziroma včeraj menedžer leta, ali bo danes že na čelu Petrola. Ne vem, kaj se je zgodilo, mislim, da so imeli nadzorni svet, ne vem, je ostal. Ne vem, ker smo sem prišli, preden se vse je počal. No, ampak iz svojih lastnih izkušenj bi rekla, ja, mogoče pa ta neka, včasih smo jo kar poimenovali slab po krvi, ko smo kar, aha, zgodila se je nesreča, krasno, to bo začetek dnevnika, ne. Dejansko pa je malo te slepo krvi, novinarstvo. Ker se enostavno ve, da se bo to, da bo to pritegnilo pozornosti. Pozornost ljudi. Ja, Črna kronika je itak vedno med najbolj klikali, če gledam vsebine. Ne glede na to, nas vsakič veseliko pogledamo, recimo vsak dan pogledamo 20 najbolj branih tekstov, pa tudi najslabše branih na sejah uredniških. In nas res veseli, ko pridejo tehni teksti med te vsebine, ker absolutno so vedno brane, nesreče, prometne žrtve, škandali. Pa še nekaj obvezno pride na prvo stran, ne pozabimo uspehi naših športnikov. In časi si rečemo, hvala Bogu, imamo športnike, ki prinašajo dobre novice in potem s to prvo novico ni nobenih težav. Mislim, da šport marsikaj balansira v tej državi. Ko bi že kaj eksplodiralo, pa sreča za športne uspehe, da se to pomeri, da se spet združimo, čeprav ima tudi veliko ideoloških premisij in deluje v tem smislu tudi. Ampak absolutno, ja, ti športni uspehi nas rešujejo. Jaz bi imela še en komentar oziroma vprašanje. Prejšnji teden je bil vaš novinarski kolega z nami, Vasja Jager, in je nekako potem novinarstvo v prihodnosti oziroma nekako tako izpeljal, da novinari ne bojo več podajalci informacij, ampak v bistvu interpreti informacij, da nekako se bojo mogli odreči neki
kvazi objektivnosti in v bistvu izraziti svoje mnenje in interpretirati novico, ko jo podajajo. Zdaj pa ne vem, kaj vi mislite o tem. Zadnjič je kolega karikaturist Ciril Horjak na Radiu Prvi rekel, da je novinarstvo literatura, ki se jim mudi. To mi se zdi v bistvu tudi kar lepa primerjava. Se pa strinjam s to interpretacijo, ker se mi zdi, da prednost dobrega novinarstva danes je pa ravno kontekstualizacija. Da ti torej umeščaš v neke kontekste in da v bistvu daš v tem smislu neko dodano vrednost. Sicer nimaš več s čim konkurirati. In to je dolžnost novinarja, da ne poenostavlja, kar bi bilo sicer načeloma lažje, prebavljivo in zelo hitro prodano, ampak da skuša s tem prodreti. Jaz mislim, da na to pa javnost če bo nekaj dala. Ker dobre zgodbe poglobljene, tako kot tudi dobre knjige, vedno dosežejo bralce. In take močne, kot sploh, ko smo imeli recimo v zadnjem obdobju, ne, tudi novinarskih kolegic, konec koncev, dosežejo v bistvu in točno pričajo o tem, da je treba interpretirati stvari, da ni dovolj več samo podati in spustiti vse časovne, prostorske dimenzije, ki ti nek dogodek opredelijo danes na en način, jutri pa na drugi, da moš ti znati pač postaviti pravilni kontekst. Je pa res, da moš tudi bralcu prepuščati, gledalcu, poslušalcu, tudi toliko, da si ustvari svoje mnenje, da mu ne vsiljuješ, da ne moraliziraš, kar se zdi tudi kar precej v Sloveniji popularno to zgražanje in ta non-stop spokoji moraliziranja in obsodb, radi se zgražamo, vse tu kar najdemo. Da tu pa tega pokroviteljskega odnosa se pa tudi novinar ne bi smel iti in tu ne bo uspešen. No, nekako znati tu spostaviti eno tako ravnovesje med tem, da ponudi več. Ker bralci, poslušalci, gledalci tudi veliko jih, zelo veliko ve in jih ve več od novinarja na nekem področju. Zato mora se pač nekaj utruditi za to, da zadovolji predvsem te. Mogoče obrok povedanem, bi pa vseeno dodala. Torej, če da prav razumem, novinar lahko ima svoje mnenje, torej je opredeljen. Vendar mu potem hitro očitajo opredeljenost levo, desno, zdaj vemo, o čem govorimo, politične opredeljenosti. Ne vem, če ste gledali včeraj Odmeve, kjer je nastopil bivši ustavni sodnik Matevž Krivic in je dejal, da je pa najbrž on edini v Sloveniji, ki trdi, da bi moral tudi ustavni sodnik biti opredeljen. Ampak da to pri njegovem delu ne sme priti v ospredje, da bi moral seveda se odločati zgolj in le na podlagi pravnih argumentov. Skratka, ko govorimo o tej opredeljenosti, veliko krat trčimo ob to levo, desno, aha, ta je levičar, ta je desničar. Skratka, hitro se znajdemo v tem krogu. Jaz mislim, da novinar pač mora tudi imeti neko stališče. Vse skozi interpretativne zvrsti, kolumne, komentarje ga tudi izrazi. Se mi to zdi povsem na mestu. Je pa res, da v osnovi, ko se neke teme loteva, ga pa ne more bralcu, poslušalcu, gledalcu kar takoj usmerjevati in je pač zavezan, da predstavi vse relevantne fakte o tem, kar nam deluje. Načeloma pa se mi zdi pač ta objektivnost je kar precej še umetno. Mogoče je lahko neka kategorija, v kateri stremimo, ampak ne bi rekla, da je to na način, da nisi opredeljen. Novinar se mora zavzeti za pravo stvar, da rečem temu. Ta pa običajno kar precej poenoten pogled na te stvari pri takih temah, kot so, če sem prej rekla, da smo v izhodišču na strani ranljivih skupin delavskih pravic. Da vem, tu se mi pa ne zdi dileme, obstaja ali krši delavske pravice nekdo ali pa jih ne. In tu novinar mora biti jasno na strani delavca. Da vem, tu se mi zdi, da pač v bistvu včasih ni dileme in to je ta subjektivna objektivnost. No. Tu se mi zdi, da seveda bomo deležni očitkov, ampak vse to tudi tvegaš na konec koncev. Svoje mnenje boš na nek način izrazil tako ali drugače. Moš pa iti preko nekih osebnih zamer ali kakršnih koli osebnih odnosov. Tu pa se mi zdi, da
toliko pravično, pa moraš delati. Še kakšna misel skupite? Še ne, Petra, hvala za vse odgovore. Jaz, alo, pojasnim. Ja. Mene pa nekaj zanima, recimo, resnim časopisa, tudi v resništvo, potem uredniška zadeva in pa novina. Tako, recimo, oziroma so bili tako še taki pritiski od vodstva, oziroma določeni stvari, da se pač mislijo pisati ali pa v določenu obsegu. Oziroma določene stvari, da se lahko določene stvari napisali. Pri nas moram reči pošteno, da ne. Mogoče so bile kakve zahteve do odgovornega urednika, ki jih je že kar na tisti točki zajezil, pa jih ni niti do novinarjev recimo prenesel, to ne vem. Mogoče je bil taj kak poskus, pa tudi ne samo v sedanji strukturi, že v preteklosti. Tu pa moram zdaj reči, da ni bilo takih poskusov, da bi se ukvarjali z našim delom na način, da bi bilo karkoli prepovedanega. Mogoče kako nelagodje, negativna kritika, že napisanega, ne pa preprečevanje. Ni, pa so nam ne vse všeč. Kaj je recimo na splošno v Sloveniji? Seveda se dogajajo, ja, seveda se. Vse uredniki v bistvu so tisti, ki so v stiku z upravami tudi, a ne se. Odgovorni urednik je prvi med novinarji, ampak je včasih tudi zadnji v upravi ali pa je celo prej to. In zagotovo odvisno od programskih zasnov in tudi na vse zadnje do nekih odločitev, kakva stališča pa zavzema. Vse tudi nekateri v bistvu je točno opredeljeno v njihovih uredniških ali pa programskih schemah, kaj se v principu podpira, o čem se piše, ne vem, nekateri so naravnani bolj na eno, tudi na drugo stran, pa ne nujno po politični plati, lahko tudi z vidika gospodarstva. Ne. Jaz sem rekla, da sem na strani delavca nekdo s financami, ki bo mogoče drugače interpretiral, kaj se je treba v novinarstvu izpostavljati. Jaz mislim, da so tudi ti pogledi legitimni, da so včasih tudi delodajalci upravičeno pač kritični do kakih sindikalističnih praks, ker tudi niso vedno povsod vsi nameni pošteni, samo zato, ker je nekdo lastnik nečesa, drug pa sindikalist. So razlike tudi v teh prizadevanjih in vemo, da pač ljudje smo vsi krvavi pod kožo in pokvarjenosti ne manjka nikjer. Poštenost je pa tudi že dovolj. Hvala, kaj mi rečem, srečno pot na Koroško. Hvala.